Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Koronavirus ni ekstremno kužen. Tako vodja nacionalne superduper raziskave, na katero smo vsi zelo ponosni, dr. Miroslav Petrovec. Kasneje pa v istem intervjuju: virus je izjemno kužen. Če ste zbegani, niste edini. Tudi stroka več kot očitno je. Sedaj pa gledate 128. oddajo tretje sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali. Faktor tedna je Aleksandra Pivec. Se bo predsednici Desus zgodila stranka in zakaj je iz prevarantke postala Železna lady? Železna lady, kot jo je poimenovala hibridna revija tajkuna Odlaska, je na prvi resni preizkušnji. Ali se ji bo zgodila stranka, bomo pokomentirali z našima stalnima komentatorjema, Bojanom Požarjem in Miranom Videtičem. Toplo pozdravljena. Živam. Bojan, Miran, vemo, ne, pokojna Margaret Thatcher je veljala za železno lady, med drugim je zlomila rudarsko stavko v Veliki Britaniji, zaradi nekih otokov v Južni Ameriki je šla v vojno z Argentino. S čim si je po vajnem mnenju Aleksandra Pivec zaslužila ta laskavi naziv Železna lady? Bojan. Ja, po mojem z ničemer. Ne? Vse, jaz to sedaj ničesar v njenem delu, v njeni karijeri nisem videl takega, ki bi upravičeval tak naslov. Ne? Ampak če bi jaz bil Aleksandra Pivec, bi me pa zmotil drugi del tega naslova. Ne? Uh-huh. To je Železna lady z človeškim obrazom. Ne? To pa ne vem, zakaj je bilo dopisan. Ne? Sej, vsi vidimo, da Aleksandra Pivec ima človeški obraz. Ne? Tudi je kar všečna za političarko in tako dalje. Ne? Tako da bolj kot vsebina tega ne? Naslova bi Aleksandra Pivec po mojem mogla zmotiti tale forma tega naslova, ne, ta sporen besedni stavek na koncu. Zdaj, če pa ona, kako pa bi ona recimo sama upravičevala to, ali je Železna lady ali ne, to bi pa tudi mene zanimalo. Ker za enkrat se pravim tega, da je Železna lady, pa jaz njej ne vidim. Miran. Jaz enostavno nisem pristaš takih nazivov v politiki, so pa verjeten od časov Katarine Kresal, če se boste oba spomnila, nazivali se jo z vsem mogočim, sem v bistvu normalen ali pa navaden človek ni bila, se je nekako to uveljavilo kasneje z Bratuškovi in zdaj s Pivčevo. Se pa strinjam z Bojanom, ja, ta človeški obraz, da je človeku zamisliti. Pričem je treba še reči, Miran, ne, da velik vzdev, ko je imela Katarina Kresal, ne, pol je tudi imela nekaj nenavadne, ne? Ja, ogromno. Ko je šla tudi precej ja. Nečloveške zdevke, ne? Ja, potem, ko je zapučila politiko. Ja. S prihodom nje v politiko je nekako nastalo, ali pa se je nekako uveljavilo, vsaj jaz se tako spomnim, no? Ja, pred tem, je pa res, da niti ni bilo kaj dosti žensk prej v politiki. No, sej tudi Alenka Bratušek je bila že marsikaj, Aleksandra Pivec ima še čas, ne? Ampak, če tako pogledamo, Bojan, ti si takrat razkril to afero praktično, ne? Sript, se pravi, evropskega projekta na Ministrstvu za gospodarstvo, kjer je bila udeležena tudi Aleksandra Pivec, že prej kot še državna sekretarka na Ministrstvu za zamejce po svetu in tudi sedaj kot ministrica za kmetijstvo. Vse sorte se je tam okrog dogajalo, kasneje ona trdila, da so zlorabili njen podpis in tako naprej, nekaj denarja dobivala na račun, za katerega ni vedela, od kje je prišel, itd., itd., naj bi delala na projektu čez vikend. Nikogar ni to posebej ves ta čas zanimalo. Zdaj je postalo spet aktualno, ko se zdi, da je narobe, da je Aleksandra Pivec v vladi Janeza Janše. A je možno, da bi zdaj za nazaj pač ta afera Sript odnesla Aleksandro Pivec? Ja, gledaj, zdaj ta afera Sript, pač, če še drži to, kar smo ugotavljali takrat, ne, so neke pristojni organi, ki se to preiskujejo. Ne. Mislim, da to preiskuje državno tožilstvo oziroma policija. Ne, tako da mogoče so oni prišli do kakšnih zaključkov, ki bi jo recimo lahko zdaj spodnesli njeno karijero, ne, pa še ti zaključki niso prišli v javnost, ne, to je ena možnost. Jaz pač sem prepričan, podobno ali pa enako, kot sem bil pričan takrat 23. oktobra, ko sem to afero razkril,
Kasneje je bom rekel, neke znake koruptivnosti našla tudi komisija za preprečevanje korupcije. Ne? Mislim, da je dvakrat ali trikrat kršila, trikrat je kršila zakon o preprečevanju korupcije. Ne? To smo vsi vedeli in jaz sem pač takrat zastopal tezo na podlagi vseh teh ugotovitev, ki sem jih tudi objavil, da bi Aleksandra Pivec morala odstopiti kot ministrica. Ne? In še zdaj sem prepričan, da bi takrat mogla odstopiti kot ministrica, ampak takrat se je pač zgodilo tako, da je bila v bistvu ministrica v Šarčevi vladi. Ne? Šarčeva vlada je bila takrat permanentno v neki krizi, ne? In so jo mediji preprosto pustili na miru za to, da ne bi izvali krize vlade Marjana Šarca. Tudi Šarec, ne? Po vseh njegovih kriterijih bi on takrat od nje mogel zahtevati odstop, ampak on je prelagal ti sestanek, se spomnimo. Uh-huh. Ni bilo sestanka in tako dalje, ni mogel nič ugotoviti, ni še prebral poročila in tako dalje. Skratka, je odlašal. Ne? Ta do kongresa, ne? Ja, ki je bila potem spet sploh njegova kandidatka. Ne? To se je kasneje videl, zakaj je on to odlašal, ker je bila njegova kandidatka. No, ampak zdaj, ker pač je šla potem Pivčeva iz leve v desno vlado, zdaj pa je to v principu problem naenkrat za medije, ki zdaj to te stvari na novo odkrivajo. Ne? No, poglej, Bojan, jaz se strinjam, da jaz seveda verjamem tvojim zapišem takrat, da se je tam nekaj čudnega dogajalo, ampak jaz sem šel danes prvo pogledati, 21. je za praktično vse mainstream medije premijer takrat Šarec povedal, da Pivčeva dela izredno kvalitetno in da ji on zaupa po pogovoru, da je zadovoljen s pojasnilom, kar se tiče zadeve Strip. Zame je bil tisti moment, pač ta zgodba politično zaprta. Ne? Se pravi, zgodbe ni, politika je, takratni premier je Aleksandro Pivec pokril in enostavno ne vidim razloga, zakaj bi na političnem nivoju Janša ali pa kdorkoli, torej Janša, seveda da ne, ampak zakaj bi bil Janša pametnejši od ne vem, Šarca in šel to zgodbo politično preverjati ali karkoli že. Zgodba je pač zaprta, politično gledano. Ne? Po drugi strani pa tvoje vprašanje, Aljuš, ali jo lahko odnese. Jaz mislim, da zgodba v Sripje ne more več odnesti. Ne? In to tudi, bom rekel, dizajneri teh zgodb na levici dobro vejo. Precej nerodno je, da bi zdaj mainstream mediji pisali o tem, da pa je delala kakršnekoli nečednosti v tej zgodbi Srip, če so pa takrat tako goreče podpirali to zgodbo, da je vse praktično, no, če malo banaliziram, da je vse čisto. Ne? Tako da enostavno, po moje, da ta zgodba konkretno je ne more odnesti, verjamem pa, da jo lahko odnese kaj drugega. Ne? To je ta mehak trebuh, se pravi, da še vedno ni tako ustoličena v Desusu kot so recimo dolgoletni predsedniki, ne, stranke. Ja, sej tukaj, koliko jaz vidim, ne, zdaj sicer tisti mediji, ki zdaj obujajo to afero Strip, ne, oni zdaj zanimivo ne pišejo več niti v pogojniku, ampak to, da je naj bi tam Pivčeva sporno vzela ta denar, pišejo že kar v direktni obliki. Ne, verodostojnost takih medijev, a veš. Razumem, ampak hočem sam to povedati, no, ampak ti mediji pišejo zdaj imajo nek dvojni pristop do Pivčeve. Po eni strani jo opozarjajo malo na ta Srip, ne? Po drugi strani jo pa seveda gladijo z nekim upanjem, da bo vendarle zmogla, ne vem, toliko politične moči, da bo zapustila vlado. Ne? Tako si jaz to predstavljam. Korenček in palice. Ne? Ja, ampak Miran, če bi policija, ne, končala preiskavo, in bi sredil prezdala na tužilstvo, in bi tužilstvo Pivčevo ovadilo zaradi nekega kaznivega dejanja goljufije, ne? Potem bi bila pa to verjetno druga zgodba. To se strinjam. Jaz samo v političnem aspektu afere gledam. Ne? Še enkrat ponavljam, jaz nimam nobenih razlogov, da tebi ne bi verjel. Hkrati pa, če je 21. Ne, takratni premier Šarec zaprl to zgodbo, da je, kar se njega tiče, vse čisto, ne? Potem verjamem, da tudi ta moment opozicija nima zgodbe Sript. Ne? O tem govorim. To se mislim, tudi se Šarec je zdaj popolnoma tiho glede tega. Ne? Ja, glede Pivčeve, glede Sripte in tako dalje. Je pa zanimivo, se mi zdi, ne, da je ključe do njene usode na nek način drži v rokah, jih je takrat pa zdaj Zdravko Počivalšek. Ne? Kajti pač njegovo ministrstvo je tisto, ki je ugotovilo nepravilnosti, v končni fazi tudi prekinilo projekt in tako naprej. Sankcije so bile za Klaudijo pač Perger, ex-Markeš, ex-Lukežič, ne? Niso bile za Aleksandro Pivec. Je pa tudi resno, da Zdravko Počivalšek še ni rekel, da ga je Anton Travner, direktor policije, poklical in se pozanimal, kaj s tem, ne? Tako smo videli pri maskah, tako da mogoče to še sledi. Ne? Ja, jaz mislim, da ima Pivčeva večjo težavo rezanja.
ali pa poskusa rezanja znotraj. No, torej gremo zdaj na to rezanje. Ja, zakaj, sami stranki. Zakaj, recimo, bomo pogledali tudi na fotografiji, ko je bila izvoljena, so se vsi objemali, ne, na tistem kongresu, se pravi Nina Stanković, zdaj generalna sekretarka Desusa, Tomaž Gantar, pač minister za zdravje, Aleksandra Pivec in tako naprej, vsi veseli, koliko časa je minilo, par mesecev, zdaj pa že vsi skregani med sabo. Miran, zakaj? Glej, nesporno je, da je, mislim, ti se še spomnil, mislim, da je bilo 8. februarja, smo z Markom Bližičem ugotavljali, kdo je sploh Aleksandra Pivec, pa takrat, razen tega, da je zelo ambiciozna, nismo imeli kaj dosti zapovedati. Torej, nam je bila neznanka. Danes se o Aleksandri Pivec ve precej več. Ne? Še vedno je ostala ambiciozna, po tistem, kar jaz vem, je zelo delovna in kar je bistvena razlika od takrat, ne, pohvali Janeza Janšo. In to je bil verjetno tudi alarm, da se poskuša preko nje, bom rekel, rezati to vlado. Enostavno zavedajo se na levici, ki je ta moment zelo neučakana in pa vsi podsistemi družbeni, ki pašejo na levico, so zelo neučakani, vejo, da samega Janeza Janša v konfrontalnem napadu ali pa v vojni ne bojo premagali. Ne? Ostane ta, torej, Nova Slovenija je praktično čista stranka, ostal jim je Počivalšek, ki so ga obdelovali in pa zdaj ta moment, mislim, da se je zgodba preselila na Desus oziroma na Pivčevo, ki pa res je verjetno, to, kar sem že prej omenil, glede na kratkotrajno vodenje te stranke ranljiva. Ne? Kdo so eksekutori iz zadja verjetni isti, kot so bili vsakokrat, ne? Ko se je sestavila desna vlada? Ne? Kdo pa so direktni likvidatori, bo pa pokazal čas. Jaz mislim, da so to, bom rekel, ljudje iz njenega najožjega vodstva, kakor je slišati, ima strahovite težave z njo zdravstveni minister in pa predsednik sveta Desusa, gospod dr. Gantar. Se pa je danes pojavila novica iz krogov, oziroma saj do mene je prišla, da se človek tisočerih obljub, pa, torej Karel Erjavec, vrača. Neverjetno kot, torej ne vrača se, da bi prevzel uradno ta Desus, ampak verjetno z neko podžiga, z neko zgodbo k temu, da se sesuje Pivčevo. Bomo dali Karlu Rjavcu čas, da se vrne. Gremo na krajši premor. Po oglasih se vračamo, ko nadaljujemo s komentiranjem faktore tedna Aleksandre Pivec in dogajanja v stranki Desus. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami ste še vedno Bojan Požar in Miran Videtič, pogovarjamo pa se o Aleksandri Pivec in o dogajanju v stranki Desus. Bojan, Miran pravi, Aleksandra Pivec sedaj hvali Janšo, no včeraj ga je začela tudi blago kritizirati, po drugi strani pa ni skrivnost, da ima Aleksandra Pivec v vladi Janeza Janše posebno protekcijo strani predsednika vlade, tudi proračuna in finančni minister ni zmanjšal ministerskega, tako kot je ostalim kolegom. Verjetno Janša računa, ne, da bi po naslednjih volitvah, če Desus preživi, z Aleksandro Pivec lahko z Desusom ponovno sestavil vlado. Ja, to jaz mislim celo, da so špekulacije, da bi se lahko po prihodnih volitvah sestavila vlada, desno-sredinska vlada, ki bi jo sestavljali SDS, Nova Slovenija in pa Desus, ne? Samo te tri stranke, ne? Kaj recimo določeni šeštevki po zadnjih anketah ali pa recimo po preču zadnjih anket celo to že kažejo, ne? Ker zdaj SMC, če pogledamo ankete, pa zaprav ima sicer zdaj 10 glasov, ampak v principu 10 poslancev, ampak sicer pa, če to preračunamo na te glasove, recimo neke bodoče projekcije, pa ni v principu v igri za to, da bi lahko bila prihodič del neke vladne koalicije. Jaz ne verjamem, da bo SMC se lahko prebila še enkrat v državni zbor in zato se mi zdi, da je celo bliže, ne, če se že računa za neko desno-sredinsko vlado, ta opcija, se pravi, SDS, Nova Slovenija in pa Desus. Ne? Zdaj, in tu verjetno je kalkulacija, oziroma je verjetno Aleksandar Pivec nek faktor. Ne? In zdaj, tako, ko vidim tudi, ne,
ni bilo sicer še takšnega stampeda na Desus medijskega, kot je bilo doslej na SMC, ne, ampak po teh anketah javnega mnenja, zdaj vseh teh, ki smo jih gledali zadnji mesec dni, Pivčeva, pa Tomaž Gantar, ne, minister za zdravje in cel Desus v principu zelo dobro stoji, ne, celo vidim, da je imel tam nekaj vzpona, ne, tako da ta pričakovanja po mojem niso čist nerealna. Ne. Me zdaj res zanima, če se bo ves ta medijski fokus, ne, spopada z Janševo vlado, ne, večinskih medijev, na eni strani pa Janša vlada, na drugi strani, zdaj, kot je rekel prej Miran, pa napovedal Miran, če se bo zdaj prelil iz SMC-ja stran proti Desusu. Ne. Ker zdaj ta afera maska se očitno tukaj se zdaj že malo izčrpava in zdaj se bo verjetno šlo še bolj na Desus. Ne. Ampak veliko je odvisno od jutrišnje seje sveta Desusa, kako se bo ta razpletla. Poglej, definitivno, da je ona dvignila rating stranki ali pa ga premaknila iz tiste mrtve točke, torej ne, sej Rjavcu je padalo v bistvu, no. Ga je dvignila in verjetno je neka druga faza tega, torej prva je ta prepoznavnost, prvi odzivi, druga faza, ki se jo enostavno mora lotiti, je na nek način, da se stranka pregrupira naznotraj, ne? Oziroma, da tudi ona, da je tudi njej dovoljeno pripeljati ljudi, ki jim zaupa in to je tudi na nek način, kakor je bilo iz zadnjih zapisov razumeti, tudi začela početi. Ne? Eno od takih imen je recimo Andrej Prebil. Ne? Po drugi strani pa se želi na nek način rešiti Nine Stanković, tudi v teh zadnjih mesecih bom rekel, najožje sodelavke, ki pa je, bom rekel, že precej časa ali pa že dalj časa v tej politični, v tej slovenski politiki, na nek način ali v PR-stvu ali v šefovanju, ali kako naj temu rečem. Ja, ona je bila predsednica podmladka stranke za res Gregorja Ravno Golobiča. To sem hotel reči in ki ima nekak že, ali pa je že profilirana nekak na to, skoraj da bom rekel radikalno levo stran. Ne? Tako da enostavno v tisti naglici te spremembe od Rjavca do Pivčeve, verjetno Pivčeva tudi ni imela tega bazena kadrov, ki bi jih lahko pripeljala ali pa povlekla v sabo in zdaj jaz mislim, da je čas, da tudi v stranki to počasi začne urejati, seveda ob tem, da na nek način ostanejo na svojih pozicijah kvalitetni kadri Desusa in pa seveda, da se tudi ta stranka, kakorkoli se to sliši čudno, pomladi ali pa osvežino. Ampak ja, izvoli Bojan. Ne, hotel sem to reči, no, da ta je dobila je stranko, ne, Pivčeva je v principu postala predsednica stranke, ki je na prejšnjih volitvah, ne, sprav leto in pol nazaj, oziroma slabi leti nazaj, šla na volitve kot levi blok, ne. To ne smemo pozabiti. Ne. In zdaj je v tej stranki nastal blazno velik preobrat. Ne. Zdaj ta stranka, ki je šla z predznakom levi blok na volitve, skupaj z Zoranom Jankovićem, ne, Rjavc pa Zoran Janković, je zdaj naenkrat pristala v desno-sredinski vladi. Ne. Zato je lahko človek avtomatično verjame, da so neki upori, pa neki pomisliki, pa tako dalje, na tem strankarskem terenu. In jaz mislim, da si zdaj, ona je postala predsednica stranke, tista zmaga na nek način Rjavca. Jaz nisem verjel, da bo zmagala. Do zadnjega nisem mogel verjeti, ne. Da bo zmagala, je bil nek, v bistvu neke vrste fascinanten dosežek v politiki, ne, zlasti za tem vremenom tistega stripta in tako dalje. Ne. In v principu mislim, da ona se sploh znotraj stranke še ni, kako bi rekel, kadrovsko ekipirala oziroma utrdila. Ne. Ja, ja, ne. In zato je razmeroma lahka tarča in to mislim, da jo zdaj še v principu jo še čaka kar nekaj teh znotraj strankarskih bojov, da se bo v bistvu etablirala kot predsednica nota. Vemo, ja, sem ti se... Zlasti, Miran, če pogledamo zdaj, ugotavljamo, da je bila Nina Stanković njena najožja sodelavka, ne? Ja. Ne? Ugotavljamo, da je bil tisti, ki se je z njo najbolj objemal na kongresu, ne? Pa ki je najbolj pomagal pri tem, da je pomagala Rjavca Tomaž Gantar, da sta zdaj pravzaprav ona dva glavna njena nasprotnika. Ne? No, si... To so v bistvu fascinantni premiki. Ne? Tu je zaznat neko nezadovoljstvo. Ne? In zdaj hkrati pa ta, kot ga omenjaš, ta Andrej Prebil, ne? Sicer ja. Poslovnež, ki se nikoli ni aktivno ukvarjal s politiko, ne? Ki tudi sploh ni član stranke, ne? Ne? Če mogoče razen, če ni včeraj danes vstopil v Desus, je pa njen glavni svetovalec. Tako da to je zdaj neka, tam, je neka taka mineštra, ne? Ker je vprašanje sploh, če bo nekdo išel ven kot nek absolutni zmagovalec. Ali se bo zaenkrat samo nekje, bom rekel, vsa stvar malo pomirila, pa bomo šli nekak naprej. Ne? Hkrati pa ne Gantar, verjetno, predvidevam,
po vsem tem, kar pač slišim, vidim in poznam, ne Ganta in ne Pivčeta nimata absolutne komande nad poslansko skupino Desosa. Ne? No, oni so država v državi. Ja, se lahko reče Ganta, gremo ven iz Desosa, lahko reče Pivčeva, ostanimo, pa da gremo ven iz vlade, lahko reče Pivčeva, ostanimo v vladi, ampak oni poslanci bojo itak tudi po svoje. Ne? No, se to je neka garancija, ki se jo morajo zavedati tudi, bom rekel, ta opozicija znotraj stranke, ne? Da oni bojo s kakšnimi obljubami levici, torej levici, levemu političnemu polu zelo težko uspeli. Ne? Ker enostavno, tako kot sem prej rekel, poslanci so država v državi in se obnašajo precej samo svoje. Ne? Tako da enostavno Desus ni stranka, na katero lahko 100% zagotovo računaš, tudi če ti predsednik, predsednica obljubi kakršnokoli podporo. Ne? Ja, pa tudi zdaj to, ne, vsa ta, kako bi rekel, vsa ta neki, vsa ta nagovarja, ta koketiranja novinarjo, ne, za temi, za Desusom, za SMC in tako dalje, ne, vse to je, bom rekel, nekak vabijo jih na te ideološke, skrajno leve teme, ne, ker tako je nesmiselno, da se bi ta del politike odločil, da koketira s temi temami, ker tam je prevelika konkurenca, nimajo šans dobiti neke volilne glasove na tej strani in tako dalje, tako da se mi zdi to, bom rekel, podleganje nekim takim medijskim zapisom, ki se selijo enkrat na Počivalška, enkrat na neko Depešo, enkrat na Pivčevo in Deso, tako dalje, se bi kratkoročna politika. Boljše je ustrajati, ne? Držati se neke svoje linije, ne? In zdržati do konca mandata in iti na volitve. Ja. Vse to v bistvu, je to sploh stranka, ne? Bojan pa Miran, če pogledamo. Zdaj, predsednico jim je inštaliral Marjan Šarec, ne? Tista dva, ki sta pomagala inštalirati to predsednico, Nina Stanković pa Tomaž Gantar, je zdaj rušta to predsednico, predsednica je pomest to stranko, na katero čelo je inštaliral Marjan Šarec, odpeljala v vlado Janeza Janša. Ne? To noben učbenik politične, politologije tega ne prenese. Miran, ti bo verjetno rekel podobno kot jaz, da je Šarec mislil, da jo je inštaliral. Ja, tako. No, okay. Skazal, da je pravzaprav ni. Mislil je, ampak pač mogoče je tudi ta bes, veš, zaradi tega. Nekdo je moral iti fotografirati s avto Karla Rjavco in verjetno to ni bila Aleksandra Pivec. Ja, ampak pazi. Takrat je prevladala teza, ki se mi zdi dosti realna, da je to organiziral Marjan Damir Črnčec. Ne? Ja. Zdaj pa novinari, ne? Včeraj, danes novinari, in to tisti novinari, ki so pod neposrednim vplivom Damirja Črnčeca in LMŠ-ja, lansirajo tezo, da bi to utegla biti Pivčeva. Ne? Če ste opazali te zapise. Da je sama to... Ne, da je on organizirala slikanje Rjavca. Ne? Ja, ne? Sigurno, ja. Ne? To je bilo danes že lansirano. Ne? Mislim, da je izmanjka časa, ne? Glede na to, da je čez teden kao ministrica, čez vikend dela na projektih, ne? Ja. Nima časa iti slikati avto. Domišljajo v politiki je očitno brezmejna. Ne? Ja. Dejstvo je, da se je takrat računala na neko drugo zgodbo. Ne? Jaz sem celo podpiral tisto, če je res, pa veliko stvari kaže na to, da je bil res Šarčev kabinet kar precej upleten v te volitve za Desosovega predsednika, predsednico. Ne? Sem bil kar nekako, sem podpiral ali pa sem bil vesel, da se končno premika v smer, da Karl Rjavc počasi odhaja. Ne? Ampak seveda, ja, takrat se je mislilo, ne, da bo Aleksandra Pivec zvesti zaveznik, karkoli se bo že zgodilo in verjetno tudi zaradi tega, ne, je takrat Šarec z neko lažjo dušo, bi temu rekel, odstopil in šel prepričan, da gre na volitve dajati tisto izjavo. Ne? Tako da, torej, če skrajšam, oni so mislili, torej, LMŠ je takrat mislil, ali pa levi politični blok je mislil, da je Pivčeva zapakirana. Ne? Izkazali se je pa, da ni in to je precej hrabro od nje. No? Ma ne, jaz mislim, da ona gre vsak paket, ne? Sam pač tist, ki je tist hip najbolj koristi. Ampak glej, sej, Karel Rjavc je bil isti. Ne? Njo lahko vsak paket zavira. Se to je, v bistvu, Desus je praktično interesno Toma, združenje. Toma, ali popolnoma prav. Jaz, lahko se zgodi, da bo čez 2 leti Pivčeva zapustila to vlado in govorila tako. Enako, kot zdaj govori o Janši, samo z obratnem zapovedju besedla. In šla v koalicijo Aleksandra Čeferina ali pa Ivana Galeta, ni važno lahko. Koga, tizga, ki bo največ ponudil oziroma ki bo videla največ koristi. Ja. Vse ni važno. Ambiciozna je. Ja. Ampak dobro, ne? Ambiciozna je. Zdaj to je, se malo tako sliši, se mi zdi, ne? Dvomljivo. Kaj je tudi ambiciozen, pa se tako ne obnaša. Ampak če pustimo zdaj to njeno ambicioznost, se pravi Aleksandra Pivec, pa pogledamo zdaj situacijo, kakršni se je znašla vlada. Skratka, imamo zdaj Janeza Janšo, ki piše basni in jih objavlja na spletnih straneh vlade v nekih žabah, ki se kuhajo, razlaga, da ni v vojni z mediji, potem pa napiše, zakaj so mediji v vojni z njim.
Imamo Novo Slovenijo, ki ima očitno svoje težave. Ne? Matej Tonin tvitne, da so protesti treba razumeti, pa zbrišati tist tvit. Pol tvitne, da on pa kolesar v soboto s familijo. Zdaj Aleksandra Pivec ima svet stranke jutri, ne? Kjer pač se obetajo neki povišeni toni. Baje, Zdravko Počivalšek in SMC sta praktično klinično mrtva. Veliko se je zgodilo, ne? V teh 60-ih dneh, kar je Janša na oblasti. Ogromno, ampak vse to, kar si naštel, mogoče pomeni pa tudi očiščenje, ne? In pa stabilnost, torej očiščenje teh strank in pa kasneje še posledično dodatno stabilnost tej vladi. Ne? Ja, mene, ja, nisi končal, nisem. Ja. Aha, no, mene je pač, kar, veliko se je zgodilo, ampak čeprav ja ali pa ne, glede na to, kakšni časi so bili, ne? Mm-hmm. Edin, kar me je pač mogoče, pač epidemija in tako dalje, edin, kar me je pač mogoče presenetili, je ta strahovita dinamika, ne, te medijske vojne, ne, ker to pa me vsak dan recimo znova preseneča, kako se to vse bolj ta krivulja tega uspenja, tega bi šlo, ko rekel, da nisem čist pričakoval, ampak zdaj kaj je. Ne? In tu jaz temu tudi, če bi jaz bil predsednik vlade, ne, tudi ne bi to znal drugače poimenovati, kot da je to neka vojna. Ne? Pa se lahko to nadaljuje, Bojan, recimo nacionalna televizija, lahko zdrži cel mandat s tako zelo protivladno politiko? Ja, zdaj zaenkrat bi človek mislil, da je bil že nek višek, pa še očitno ni bil. Ne? Jaz pač televizija sicer ne gledam toliko, spremljam MMC, ne, in to, kar se dogaja na spletnem portalu televizije, to je res neka vojna. Ne, tam praktično več ni nobenega teksta, nobenega članka, nobenega zapisa, ki ne bi bil vsaj posredno, če že ne posredno povezan z SDS. Ne. Recimo tipičen primer je zdaj, recimo, ko so se začela ta pogajanja pri predsedniku republike za imenovanje novega ustavnega sodnika. Ne. In zdaj imamo tam noter, imamo pač en kup nekih kandidatov, moški, imamo eno žensko, ki je slučajno Barbara Zobec. Ne. In je bilo povsem jasno, da bo SDS predlagala Barbaro Zobec, ne, za kandidatko. No in zdaj nekatere stranke imajo pač svoje kandidatke, ampak kandidate pa tiste, ki so v opoziciji tako ne rabijo to niti računati, ker ne morejo zbrati večine v državnem zboru. Skratka, v bistvu je vprašanje, ali bo Zobčeva, ali ne bo Zobčeva, ne, realno. Ne. Uh-huh. In vidim, recimo, kako se pojavljajo članki, zdaj novinarji zdaj čakajo, ne, in bojo strahovito napadli takoj katerokoli politično stranko, ki bo izražila podporo Zobčevi, češ da podpira kandidata SDS, ne, če pa je gospa vrhovna sodnica in tako dalje, tako dalje. Mm. Hoče reči, taka resnično nenormalna medijska situacija se ustvarila in zdaj preprosto, če malo podvomiš v neko držo kakršnekoli ali pa izjavo kakršnekoli opozicijske stranke, te spet razglašijo za janšista. Ne. To je zdaj, bom rekel, neka praksa, ki se še vedno stopnjuje in to, kar počne RTV Slovenija, je pa, jaz mislim, da ne bodo nehali, ne? In tudi je treba vedeti, da je to medij, ki ima ta hip največ finančnih in kadrovskih resursov. Ja. Doben drug medij nima takšnega, kot ga ima RTV Slovenija. In oni si to preprosto, to medijsko vojno, resnično lahko prvoščijo, ki jih financira vlada. Ne? Zdaj, vlada jih financira, oni se bojujejo proti vladi. Res je, Bojan, pa nekaj bi sam še rekel, ja, da za razliko od takrat, od 90-ih let, ko je Janša, ne, napovedal tist labodi spev urednik, urednic novina in tako dalje, on zdaj tega ni naredil. Ne. Če zdaj dejansko je treba biti toliko pošten pa priznati, da on zdaj ni začel medijske vojne. Ne. Da so dejansko začeli mediji, zdaj počigajo diktator je druga stvar, ampak začeli so jo mediji. Ne. Lej, pred kaj, mesec in pol nazaj smo imeli podobno vdajo, Bojan, ti se je spomnil, končali smo jo, da bo brutalno. Ne. In ta brutalnost se kaže, po moji oceni, na tist najbolj primitiven način ta moment. Ne? Praktično, jaz se sprašujem, kaj sploh, v bistvu, kaj lahko ta moment vladi Janeza Janše sploh zameriš, če pustimo ob strani te nakupe zaščitnih sredstev, ki pa je itak naloga tožilstva policije, da to preišče. Torej, govori se o odpiranju ideoloških tem. Jaz enostavno se ne strinjam, ne, da je odgovor, ali pa to, kar je Logar, minister Logar napisal v nekem osebnem pismu, kjer je dejansko izpostavil tisto, kar je dejansko problem v Sloveniji in to vidva spremljata javnomnenjske ankete in veliko krat, ne, ko se sprašuje ljudi o težavah v Sloveniji, je izpostavljeno sodstvo. In on je navedel samo to sodstvo. Tako da, enostavno, jaz tle ne vidim ideoloških tem. Mi se ne ukvarjamo s partizani pa belogardisti. Enostavno, za Kustec Lipecarjevo se ne sliši, torej Kustecevo je zdaj samo še, a ne, yeah, se ne sliši, razen takrat, ko gre predstavljati
predstavljati torej, te rahljanje ukrepov v šolstvu. Torej, predvideval bi, a ne, da če so neke ideološke teme, da gre to preko ministrstva za šolstvo in da bo ministrstvo za šolstvo tisto, kjer bo, se bomo praktično levi in desni, levi in desni tepli. Pa se, tega ni, ne? Ne, glej, se to je teja, itak je teja zelo jasno povedati, da, paša, da imenovanje članov programskega sveta RTV ni ideološka tema. Seveda, da ne, ne? Da potem priznaš, da je TV, RTV ideologija, ne? Ne, ja. Ono, mislim, to ni ideološka tema in tudi reč, da je, da, da slovensko pravosodje uživa nek nizek ugled med državljani, kar kaže vse možne ankete, to, tudi, to nima veze z dobeno ideologijo. Yeah. Ne? Ker yeah. pač sodniki sodijo vsem državljanom. Zdaj to, ne, to, razen če sodniki sami smatrajo, razen če oni sami smatrajo, da je to njihovo, njihovo sojene ideologija in da zato, ker se jih pač obrnava, je to potem ideološka tema. Ne, no, lej, ne? Nas ne bi zdaj kdo obtožil, ne, da smo politično naivni. Ne? Sej vemo, da politika je boj za oblast. Tako da, ko ti ne, ne, sprašuješ, kaj lahko zameriš vladi Janeza Janše, krčeš, ne? Ja. Opozicija lahko zamira, kar če. In opozicija, seveda, opozicija ne bo zdaj ploskala, ne, pa rekla vladi, to, to super je, dejmo naprej. Ampak verjetno za tazga butla te pa, se pa ne boš pustil med, da ti bojo, da ti bojo govorili, da je ideologija to, da če nekdo upozarja jaz na zastaranje ne. Sodnih zadev. Jaz ne, ali Miran, pa, ampak ni od mene odvisno. Pazi, jaz sem pa včer gledal mainstream medije in sem videl vodjo poslanske skupine SMC, ki je govorila o ideoloških temah, videl sem predsednika državnega zbora iz iste stranke, ki je govoril o ideoloških temah, videl sem podpredsednika Desusa, ki je zdravstveni minister, ki je govoril o ideoloških temah in na koncu, ker pač imam tuk živcev, sem zdržal še do tega, da sem videl še Aleksandro Pivec, ja, ki je govorila o ideoloških temah. Lej, to so levosredinske stranke. Pravi, ki, ni čem, problem v men, kaj jaz verjamem. Problem je v tem, da očitno koalicija to verjame. Ja, govorili so o zapisu Janeza Janše v Basni v žabah ja, in govorili in so o pismu Anžeta Logarja. Pismu zasebnem, ne? Se pravi, ja. Ni težava v nas treh, koja mi verjamemo, koja je ideološka tema, pa kaj ni. Težava je, da znotri vlade očitno imajo nek nemir. Zdaj, odkje je ta nemir prvšo, me zanima, ne? Ja, jaz mislim, da oni preprosto, da jim novinarje reče, zakaj se vi ukvarjate z mediji in pač reče, zakaj se ukvarjate z ideološkimi temami. Ja. In ideološka tema, po mnenju medijev, pač to bere medije, je vprašanje kadrovanja na RTV, je vprašanje pošiljanja teh depeš. Karkoli reče Janša, ideološka tema. Ampak jaz pač rečem, da sej, nekaj je verjetno ideološka tema, ampak za takimi ideološkimi temami, recimo poimenovanja vojašnic, pa recimo, ne vem, partizani, domobranci, no, s tem se ta to, vlada ja. v 60 dnevi ni ukvarjala. Ja. Trdim ja. pa, imenovanje članov programskega sveta RTV, da ti ja. daš, da SDS da svoja kandidata in hoče zamenjati kandidata SD-ja, ki ga je prej postavila leva vlada, je to, to ni dobena ideološka seveda, tema. To so kompetence vlade. Zakaj seveda, potem v SMC-ju pa v Desusu padajo na te ne vem, finte? Ne razumem. Ma ne, lej, ne razumem tudi tega. To, ne, ne, vesta tudi vidva dobro. Ne. Oni imajo pač to specifično volilno bazo, ki je verjetno res, da mečkam bolj na levo pomaknena. Ne. In enostavno za ohranjanje nekega miru v tej volilni bazi je treba tudi na take stvari verjetno odreagirati. Ampak to niso stvari, ki bi rušile to vlado. Ne? No, jaz se strinjam s tem, kar pravi Aljuš. Ganta, če sem prav razumel, pa je Ganta, Janja Sluga in pa koga Zorčič si še omenil. Zorčič in Aleksandra Pivec. Vsi ti bi mogli reči, dragi moji novinari, ki me to sprašujete, to niso ideološke teme. In konc. Mislim, tako, to, ja. to bi mogli reči, ja. Ne pa, da so rekli, da če bo SDS nadaljevala s tako ideologijo, se oni v tej vladi več ne vidijo. Ja, ja. To je verjetno... Je pa res nekaj, hecno, ne? Če, mislim, meni je to hecno, pa vidva razložta, ki imata kilometrino. Ne? Če vlada medresorsko uskladi neko poročilo, pač neke odgovore na neka vprašanja, ki jih je poslal komisar za pravosodje in to pošlje nazaj temu komisarju za pravosodje, se pravi Evropski komisiji, zakaj potem minister za zunanje zadeve še neko osebno pismo zram prilaga, kjer negira to poročilo? Ne? Veš, kako sem To nima nobenega smisla, oprosti Miran. Lej, jaz razumem vse, tudi podpišem, okay, okay. podpišem večino stališč, ki jih je Anže Logar v tem pismu navedel o slovenskem pravosodju, ampak to nima nobenega smisla in kaže na to, da znotraj vlade ni kohezije in da ne vejo, kdo pije, kdo plače. Jaz se strinjam s tabo, ampak je, torej, če si včer bil pozoren, je minister Logar povedal, da je tudi poslušal. Komisar poslal neko ja, osebno pismo. Ja, ne? In v to, ja. Diplomaciji je pač neka forma, da... da... Se strinja, Miran, samo ti res verjameš, da je komisar poslal, da je v tem osebnem pismu napisal, da je pravosodje v Evropski uniji v krizi, da imajo slabe preiskave, ali pa da je tako slane v Sloveniji. Moje mnenje... Gotov ni v tem napisu. Jaz se ne spoznam na te diplomatske protokole, ampak
Če vlada sprejme neko poročilo in če ima minister pravico napisati pol strani, koliko je bilo pol strani nekega sprejemnega dopisa, pač minister napiše svojo osebno mnenje. Ne, a veš, kaj... To se meni zdi in pomembno po mojem je, da te stvari, ki jih pač minister opiše in jih podpiše, nekako držijo. Zame je bil večji problem, če to ne bi držal, če bi se loga tam nekaj stvari izmišljal. Ja, ampak zakaj Bojan, zakaj zunanji minister piše to? Ne, čakaj, ampak poslušaj sodno. Zunanji minister. Če bi jaz bil zunanji minister in bi imel možnost, da napišem nek sprejni dopis, bi ga on tako napisal. In bi napisal svoje mnenje, ki bi ga podpisal. Ne, ampak veš kaj mene, Aljuš, mogoče še en korak nazaj stopi pri vprašanjih. Mene tle bolj skrbi, da enostavno je bilo poročilo ali pa odgovor slovenskega ministrstva za pravosodje, če skrajšam, v smislu, da je prineslo vse v redu. Ja, ampak to je bilo medresorsko usklajeno, to ni stališče ministrstva za pravosodje, Miren, to je stališče vlade. Ne, vem, je to, je to pravosodno ministrstvo. Ja, le, to je uradno stališče Republike Slovenije. Se pravi, mi imamo zdaj uradno stališče Republike Slovenije, pa imamo osebno ločeno mnenje našega zunanjega ministra. Kaj to pove o Republiki Sloveniji? No, pa se ne spuščam o tem, kdo ima prav. Sem povedal, jaz se s tem, kar je Logar napisal, strinjam. Ampak, a je v redu, da imamo mi ločena mnenja zunanjega ministra? Pol imamo ločeno mnenje predsednika vlade, da je v vojni z mediji, pol imamo ločeno mnenje SMC, da ni, da je to ideološka tema, pa ločeno mnenje Desusa, da je to ideološka tema. Pet ločenih mnenj v enem dnevu. Ne, tle se je zastrinjati s tabo, ne? Ni normalno. Ne? Verjetno ne dajemo lih ravno najlepšega, ali pa ne gledajo nas prav lepo, ne, zaradi tega. Ne? Jaz sicer ne vem točno, zdaj... Kako je nastalo tisto medresorsko sporočilo, to tega ne vem. Ne vem, ali ga je vlada sprejemala, to tudi ne vem. Ne? Povedal sem ti pa približno, kako jaz na te stvari gledam. Ne, se jaz se s tabo strinjam. Ja, sem dokončal, no. Ja. Povedal sem približno, kako na te stvari izgledam, da se ne bomo ponavljali. Ne? Uh-huh. Ampak zame bi bil še enkrat večji problem, če bi minister dopisal nekaj, kar ne bi bilo točno. V tem primeru pa to ni bilo. Če so bile v tisti prvi depeši, novinarski depeši, še neke take tehnične napake, ne? Pa neke zmote, pa tako dalje, tukaj tega ni bilo. Te štiri točke, ki jih je Logar opisal, so držale. Ali pa da si predstavljaš, da bi premier Janša kot šef vlade zavrnil tako poročilo, ne? Da gre naprej ven, kakšen halo bi bil. Ampak to ne vem, to zdaj, ali je bilo sprejeto na vladi ali ne, to pa jaz... Sam ne vem, kaj bo reakcija, če bo slučajno zdaj komisar nazaj vprašal, zakaj v spremnem pismu zunanjega ministra osebnem so druga dejstva, kakor so v sprejetem stališču vlade. Pa ne vem, kaj bo odgovor. Ne, mogoče pa to dobro, ne, da začnemo razčiščevati to zadevo pri nas tudi. Ne? Z komisarjem za pravosodje. Če je Evropska komisija, poglej, pa se izvažamo težave, ne? Ne, pa se ne. Ne, se ne. Ampak, okay. Izvažamo pravi, že se skozi. Ja, probleme imamo v pravosodju. Kdaj po vajnem mnenju bo konc te epidemije v tem smislu, da se bo vlada lahko lotila rešovanja teh težav v pravosodju in ko se jih bo lotila, jih bo sposobna rešovati resorna ministrica Liljana Kozlovič, glede na to, kaj piše zunanji minister, pa kaj ona pošilja v Bruslj. No, jaz mislim, da je časa, torej, da zdaj ta korona je praktično greh koncu, ne? Mandata je še, kaj, dobro leto in pol, od tega je predsedovanje... Mandata korone, ne? Kako? Mandata korone. Ja, ne, mandata vlade, se obrvičujem, ja. Torej, čaka nas še predsedovanje, jaz mislim, da nekih velikih sprememb vlada Janeza Janše ne bo mogla narediti. No, velika stvar bi že bila, če bi se odločili, da reforme pravosodja niso stvar ideologije, ne? Ampak... In da bi se to strinjala cela koalicija. Čez par mesecev lahko podobno, da samo na to temo narediš, pa boš videl, da stojimo na isti točki. Ne, mislim, jaz sem bil res presenečen, no, zato sem toliko hotel, da to razčistimo, da pač, ker so oboje in SMC in DESO so začeli govoriti o neki ideologiji, iz čistega mira brez veze za moj okus, samo na podlagi tega, kako so odreagirali mediji. Ne? In to se mi je zdelo pač nenavadno. Ok, smo prišli do konca. Bojan Požar, Miran Videtič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil 439. Faktor na TV3, Damsko železni. Jutri ne zamudite ponovitve najboljše vdaje tega tedna, mi pa se spet uživo vidimo prihodnji ponedeljek. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.